Prav lepo pozdravljeni v oddaji Sledi korakov. Tokratno oddajo snemamo na domu političnega zapornika, nekdanjega političnega zapornika Mihaela Cenca. Dobar dan, ne bom dejal dobrodošli, ker sva mi dva snemalcem dobrodošla na vašem domu. Bom pa jaz rekel dobrodošla. Hvala. Prosim. Tako kot je v navadi v teh oddajah Sledi korakov, gremo čisto od začetka. V kakšni družini, pa kdaj, kje ste se vi, gospod Mihael Cenc, rodili? Ja, seveda. Jaz imam pravzaprav eno posebnost. Sem otrok dveh pravzaprav dost zanimivih osebkov, moj oče in moja mama. Sta bila pač posebneža, nista bila ravno konfekcijski tip, ne. Uh-huh. Ja. In to je včasih dobro, včasih je pa tudi slabo, ne. No, ampak jaz mislim, da sem kar potegnil ta boljše stvari od njiju, saj upam, no. Seveda, ne. No, in moj oče je bil koroški Slovenc, tukaj čez mejo, čest iz Avstrije. Iz ene vasi, mečkane, mislim, da je bilo 11 hiš, Gorinče, ali pa Gorinčiče, a ne, no, in to je bila popolnoma slovenska vas. No, moja mama je pa iz Dolenjske, je pa tam iz okolice Grosuplega, ampak rojena pa v Ameriki, ja. In so prišli 14. leta na obisk v Slovenijo k svojim sorodnikom. Se je pa začela prva svetovna vojna in Avstrijci so smatrali, da je oče še vedno tudi avstrijski državljan in so ga vpoklicali v vojsko. No in je tudi padel potem. Tako da je mama z tremi otroci, a ne, moja mama je bila takrat stara 7 let, ko so prišli, to se pravi konec vojne je bilo potem 11 let stara. A ne, starejši, še en brat je bil starejši, no pa še ena malo mlajša. A ne, se ni mogla odločiti, da bi šla nazaj. A ne, in je tukaj kupila eno nekaj malo njivic in neko kajžo, tako da je bila, ni bila ravno kmetica, ampak kajžer, kako te rečejo, ne. Ravno to, da se je dalo preživeti na tistem, ne. Z veliko dela in muje. No, in tudi velika družina je to bila. No, ampak še pozneje namreč, ker se je ona ponovno poročila. Ja, in so bili tete in strici moji, so bili že moji vrstniki. Ne, je bil celo en stric, ki je bil mlajši od mene, pa ena teta, ki je bila nekaj mesecev starejša, pa tako naprej. Ja. No, ampak veste, pravzaprav sta oba dost tragični osebi. Oba. Če se vrnem k očetu, v čem vidim jaz to njegovo tragiko? On je bil nezakonski sin v eni dost premožni hiši, v kateri je bila ledrarija, kot obrt, ne. Ne. No, in poleg tega so imeli občasno še celo, menda tudi gostilno, ne. Ne. Ampak občasno, ne. No, in seveda v takih hišah, veste, so se imeli za malo boljšega, ne. Ampak ker je bila moja stara mama, je imela tega mojega očeta kot nezakonskega, ne. No, in jaz ne vem, kaj se je zgodilo, ampak ona je potem nekako zelo trpela zaradi tega stanja, saj mislim, da zaradi tega, lahko tudi zaradi česa drugega, in je popolnoma se predala religiji. Tako da so o njej v vasi govorili kot o sveti ženi. In so jo tudi imeli za sveto ženo in so jo tako rekoč hranili, tudi potem, ko je ta Cencova familija propadla, ko so vse skupaj prodali, ko je ona ostala sama, so ji nosili hrano in so rekli, Rozala, žebrej za nas. Ne, so kupovali njeno priporočilo Bogu, ne.
Ja, ona je za te, vse te sosede je molila, a ne, in v, a ne, v, sem napisal eno pesem, zanimiva se je v obliki videa, sem jo dal in mogoče bi jo enkrat, bom pa res lahko produciral, ker sem ponosen na to pesem, ja, Rozala Žebrej za nas. No, in moj oče seveda, ona zaradi tega greha, ki ga je imela, in silno pobožna ženska, ni mogla biti beli ud Kristusovih nevest, ne? Uh-huh. Ne? S tem grehom. Ne? No, in tako da se je to bilo očitno tudi malo komično vse skupaj, ker so mojega očeta tam poimenovali kot Rozalnjak, ona je bila Rozala, a ne? Drugač so ga tako, normalno so mu rekli Lederje v Mihi, od Lederije, ne, Lederje v Mihi, ampak tako mislim, da malo ironično so mu pa rekli Rozalnjak, a ne? Mami. Ja, ne, torej sin ene smešne ženske, tako rekoč, ene versko blazne ženske. No, to je ena stvar, tako da jaz sem tam pri njih preživljal vse do svojega 11. leta, vsako soboto zvečer smo se odpeljali z vlakom iz Jesenic na drugo stran, na Podrožco, no in tam so nas čakali, ja, njegovi bratranci s kočijo. Ste bili vi sami? Ker je bilo to ene 4 km daleč, a ne, z lučmi, po zim pa sanmi, a ne, pa tudi se dve leščrbe, ne, to romantično izgledalo. No, tako da sem jaz preživljal vse nedelje tam pri njih. Sami, mogoče kakšnega brata, kakšno sestro? Kdo? Ste imeli vi? Ne, nič, jaz sem bil, edinec sem bil. Uh-huh. To bom pa povedal še o tem, zanimiva štorija in tragična štorija. Uh-huh. A ne? Mislim, da je to, so bili zelo ujeti v nek čas, ki je imel neke posebne, no, stroge norme, ne, obnašanje in morale in tako dalje. No, z eno besedo, tako da sem jaz tudi bil deležen tega koroškega dialekta, ne. Jaz še danes znam nekaj marnjati, ne, po oško, ja. No, in da, zanimivo to, poglejte, recimo, Nemci pravijo krompirju, tam gor v vzhodnji Nemčiji, ne rečejo kartofel, kot običajno, ampak pravijo Erdäpfel, kar pomeni zemeljska jabolka. Na koroškem, v tem dialektu rožanskem, a ne, to je rož, v tem rožanskem dialektu pa pravijo krompirju pozemljenšče hrušče. Ja, zanimiva, ne, ta a ne? Jabolka, da, hruška. Ja, ampak zemeljske, oni pravijo Nemci jabolka, tukaj pa hruške, ne. Ne? Potem recimo, oni, konje, ne, oni, to je plešeč, svinja, to ni konj, ne. Potem recimo teletu pravijo luli, a ne. Tako, ne, take, torej, ta jezik je kar zanimiv, a ne, in jaz še vedno rad si najdem kakšen tekst, ki je iz tega, ker me malo spominja na, a ne, na to mojo radost, oziroma mladost. Na otroška leta. Ja. In kako, no, to, da ste ostali sami? Ja, to je zdaj, moram pa zdaj pa še spet se vrniti na drugo stran, ne. Veste, ta dva moja dva, oče je bil 16 let starejši od moje mame. Zakaj? Moja mama je pri 18 zanosila na Dolenjskem, v ene majhni vasi, ker je imela cerkev kar veliko oblast in je odločala o moralnih normah. No, in ko je šla k spovedi, je naslednjo nedeljo župnik rohnel gor iz Lece, da imajo v fari kurbo. Ni rekel kdo, ampak potem so se vsi spraševali, katera je ta kurba in se je kmalo ugotovilo, da je to moja mama. Se je ni mogla več skrivati nosečnost in takrat je šla v doma. In se je zatekla k nekemu stricu, ki je imel v Ljubljani gostilno pri Amerikancu. Ja. To je bil njen tako, en tak varovanec, en daljni sorodnik.
In jo je on vzel tam za kelnico in sobarico. No, ampak potem je pa rodila, seveda. Je dala pa tega otroka v rejo. Punčko je rodila, moja sestra. Ne? Jaz še takrat nisem bil. No, in je plačevala za to rejo 300 dinarjev. Zaslužila je pa tam 350, ampak imela je pa sobo in pa hrano, ne, pri Amerikancu. Zdaj, kako je bilo potem naprej, jaz natančno ne vem, ampak vem, da je bila vmes potem še služkinja pri Vidmarjevih, pri Josipu Vidmarju, Miljanu Vidmarju in tako dalje. Akademiko. Ja, in da povem eno anekdoto, no, meni je to anekdota, pa verjetno za vse nas, ki goloto več ne jemljamo, tako za nekaj strašnega. Ona je tako pripovedovala za verniško, da so tam pri Vidmarjih so imeli kopalnico in so se potem kar goli sprehajali po stanovanju. Kar goli, grozni. Ja. No, ampak potem je pa prišla na Nesenice in zamislite, je ponovno zanosila. Z tem mojim očetom, 16 let starejšim, bil je poštar na Jesenicah. No in seveda zdaj že tako je imela nezakonskega otroka, ki ga je morala plačevati, zdaj pa še drugič. In seveda ta moj oče, ki je moral tako v tej svojem okolju gor na Koroškem kazati, da je gospod, ne, je kar naenkrat bi moral se poročiti z žensko, ki ni devica. Ne, tako da je potem, verjetno je moja mama pritiskala nanga, ne, ampak je morala potem obljubiti, da ne bodo zvedeli, da imaš otroka. In jaz nisem do svojega 15. leta vedel, da imam sestro. Potem mi je 15. to je bilo takoj po vojni, leta 45. mi je moja teta, to se pravi sestra moje mame, prav zaverniško pripovedovala, se morda je to bilo v dogovoru z mojo mamo, se ne vem, ne. Ne, zaverniško, da imam sestro. No, in potem seveda, jaz tega nisem doma povedal, ne, ne vem, a so vedeli, a niso vedeli. No, jaz sem potem najdel z njo kontakt, no, in sva se sestajala. In sem razmišljal o tem, kako so bili ti ljudje ujeti. Moj oče knjigupov priznat pred svojimi, da ni poročil devico, ki ima nezakonske otroka. On tudi stigmatiziran z nezakonskim otrokom, ne, oziroma je bil nezakonski otrok. Ne. Potem moja mama, ne, kar se je dogajalo, ne, z vsem tem, da je morala zatajiti še enega otroka, ne, in tako dalje, in svojega otroka. A ne, koliko enih, pa to, kar se je dogajalo tam dol, ko so jo imeli za kurbo in podobno. Ne. No, in potem pa razmišljam o tej moji sestri, Milka je bilo ime, to je bila ta glavna žrtva, ne, vsega. Ampak je vseeno imela srečo, da je prišla v neko familijo, ki so imeli čevljarji so bili, in tam so jo naučili štepati in tako dalje, in je bila pravzaprav članica družine. Uh-huh. Tako da, potem je, to je pa tudi zanimivo zdaj. Torej, moj oček, ki se jo je odrekel tako rekoč, je ob smrti moje mame, tudi nazaj, ja, kar dolgo že, je bila stara 50 let in je, bom povedal še potem, je umrla, no, in je prišla hčerka prvič na obisk njena, na pogreb. No, in je seveda pri nas tudi potem prespala, in potem smo ji najdeli na Cenicah službo, na blagajničarko v apoteki. In je ona ostala pri mojem očetu in ga je negovala, je bil že zelo slab, tako da je zadnje dve leti je bila ona tista, ki ga je negovala. Človeka, ki jo je tako rekoč zatajil. In pokazala svoje veliko srce. Ja. Ja. Vidva sta pa imela stike vse do njene smrti. Ja, jaz sem imel dobre stike. Je pa žalostno umrla, je bila zelo vitalna. 80 let je bila stara, ko je šla iz plesa z Javornika.
od doma ne mogli, tam so imeli menda ob nedeljah ples ali ob sobotah, ne vem. In ko se je vračala po noč proti Cenicam, je na prihodu za pešce povozil avto pri 80-ih letih. In je zapustila, zanimivo to, da je na Jesenicah ustvarila veliko premoženje. Ker je tudi še honorarno hodila nekemu čolarju delati, pa tako naprej. Ja. No in je kupila hišo z velikim vrtom in to ni zapustila svojemu 16 let mlajšemu ljubimcu, ki je z njo ves čas živel skupaj, ampak je zapustila enemu od otrok iz te rejniške družine vse skupaj. Kako se pa ona soočila z vašim prestajanjem kazni na Golem otoku, če se še malce pri sestri izostaviva? Sta kdaj govorila? O kom zdaj govorite? O sestri, o vaši sestri. No, jaz sploh ne vem, če so mi da kdaj o tem sploh kaj se zgovarjala. No, do tega še prideva. Kdaj ste se vi začeli zanimati, zdaj sva že blizu predvojnega časa, malce tudi za politiko? Ja, no, da tam še mečken nadaljujem, samo mečken. Prosim. Še to sem, s tem sem govoril o vplivih Koroške, ki je bil jezikovni vpliv in tudi religiozni vpliv. No, potem imam pa drugo stran, seveda, ne, Dolensko. Ta dva moja starša sta bila tako precej svobodno sta živela. Čeprav mama ni delala, me je že, sem bil star 3 leta, kar je bilo nenavadno, za tisti čas me je dala v vrtec, ne. Čim je bilo vrtca konc, so nastopile počitnice, sem jaz šel k njeni na Dolensko dol. In tam sem 2 meseca bil, a ne, mislim, s temi svojimi tetami, a ne, in sem moral delati na njivah in tako dalje, a ne. Ja, in tam sem pa seveda se učil dolenščino, a ne, tako da sem imel dva vpliva, a ne. In pa seveda to, kar se je pri moji mami dogajalo, ona je bila, zaradi te svoje izkušnje je bila velik ateist. Nikoli ni šla v cerkev, medtem ko moj oče je vse praznike, vse večje praznike je šel v cerkev. Tako da sem jaz bil v dveh pravzaprav, na eni strani ateistično, na drugi strani pa religiozno. Tako oba vpliva sta bila kar dosti razmeroma močna. Ne? Ja. Zdaj, vi ste me povprašal zale. Kdaj vas je začela zanimati politika? Je bilo to predvojno, v vojnem času? Ja, se je tudi zanimivo. Te Jesenice so bile obmejno. In morda tudi zato, ker je moj oče zanimiv človek. On se je družil, čeprav je bil poštar, njegovi prijatelji so imeli vsi avtomobile, pa čeprav je bilo avtomobilo samo 5 ali 6 na Jesenicah. A ne? Tako da je bilo to. To so bili obrtniki, pa trgovci, pa tako naprej, ki so seveda ta nemiren čas pred drugo svetovno vojno z nastopom Hitlerja, agresije te nemške in tako dalje, se je zelo veliko govorilo o politiki. Tako da sem jaz bil pravzaprav dnevno deležen teh razgovorov nekako, a ne, tako da seveda o Hitlerja so odklanjali, a ne, torej to njegovo agresivnost, vseeno, mislim, da je bil oče kar dost za neko demokratično držo. Ni bil član nobene, ampak moral sem pa hoditi k Sokolu. Uh-huh. Ja, to sem pa že, ne vem, če sem že hodil v šolo, ko sem moral že k Sokolu hoditi, ja, k telovadbi. Tako da, seveda, ko se je pa začela potem ta vojna, okupacija, to je pa bilo malo, že za očeta je bilo težko. Kaj se je zgodilo? Nemci, ko so nas zasedli, so že naslednji dan ali pa čez 2 dni objavili, da se morajo vsi, ki so v državnih službah, javiti na svoja delovna mesta. In tako je šel oče moj na pošto in so ga imeli na seznamu, kot seveda, ker je bil imigrant. On je na Koroškem bil celo pri neki oboroženi skupini, tako da so ga leta 23. ali 22. ki je v plebiscit, so ga celo prijeli za puško.
ker je pripadal neki skupini, ki je hotela celo na silo pridružiti Koroško Jugoslaviji takratni. No in tako je bil moj oče, seveda je bil... Užikosan. Ja. In smo imeli, potem so mu rekli, da ga ne rabijo. In je šel domov, in seveda doma smo pripravili kovčke in take stvari, nismo vedeli, kaj se bo zgodilo. In smo vsak dan smo čakali pravzaprav, ker so že začeli zapirati ljudi in jih izseljevati. Tako da smo mi imeli vse pripravljeno, da nas bodo izselili. In en dan jaz sem bil na dvorišču, ko je zapeljal na dvorišče en kabriolet, avto. Vzadje, na zadnjem sedežu, nekdo v črni uniformi. In jaz. In vpraša, kje živi cenc. Jaz tečem gor, sem nekaj, prišli so po nas. Nakrat se pojavi za menoj ta oficir, odpre vrata, pogleda očeta, ja, Mihal! In ga objame. Mojega očeta, ta policist je bil, šef policije na Jesenicah. In je bil z Koroške. Moj oče je bil tam celo občudovan fant. Je bil nek razbojnik, nek vaški šef je bil teh buljcov. No in seveda ta ga je občudoval samo lahko. Zdaj pa postal šef policije in seveda je prišel obiskati mojega očeta, občudovanega moškega. No in tako, seveda, naslednji dan je moj oče šel že v službo in je dobil kapo z tistim orlem in svastiko. Tako da so v hiši rekli, evo ga cenc, cenca pa že ne bodo pa tako kapo, so se šalili. No tako da, da se je ta človek rešil, tako rekoč, in je kar prihajal potem vsak dan skoraj. To je bilo pa za nas zelo neugodno, ker je zgledalo, kot da je moj oče začel paktirati z Nemci in to celo z oficirji v črnih uniformah. Tako da je bilo to zelo neugodno, ampak ta človek k sreči je bil potem predstavljen v Mojstrano, za šefa žandarmarije v Mojstrani. In je tam delal grde stvari. Tudi jih je, ker so takrat šli v partizane, pa potem so jih vzeli na silo, partizani odpeljali. In potem jih niso imeli še kaj in so fanti šli nazaj. Šli so pa nazaj, ker je sporočil, da se ne bo nikomu nobenemu nič zgodilo. Ampak ko so prišli, so šli vsi v logorje. No in po vojni seveda je zbežal ta človek na Koroško. No, in so ga šli naši gor iskati, in ga pripeljali in ga potem tukaj ubili, seveda. Ja. Ja. Kocijanka se je pisal, ta koroški slovenski je bil potem šef policije. Ja, Kocijanka, ja. Je bil potem ja. Kaj pa vi v tem času? Prosim? Kaj pa vi v tem času, Ja, seveda, jaz sem to potem vse doživljal, ampak da se na zadnje mesece vojne, po bombardiranju Jesenic, to je do 1. marca, je bilo naše stanovanje uničeno, no in naslednji dan nas je oče odpeljal potem v Mojstrano k nekemu svojemu ooškemu prijatelju, ki ima tam pekarijo in tam smo dobili potem eno sobo. No in to so bili že zadnji meseci potem vojne. In tam sem jaz bil drugi najstarejši fant v vasi. Za 15 leti in 4 mesece sem jaz bil drugi najstarejši fant. Vsi drugi so bili po arbejtsdienstvu, v partizanih, v nemški vojski in tako dalje. V glavnem, moških ni bilo. Ja. No in tisti fantje, tudi mlajši, so mene angažirali, da sem jim pomagal rezati nemške žice telefonske, tam je bila ena ženska postojanka, nemška postojanka, bili so vojaki, in so bili vezani na železniško postajo, tam je šla telefonske žice, in mi smo tam, tam je bil en gozdiček, tam smo bili tiste žice rezali, in tako sem jaz postal seveda aktiven, in
nisem vedel, da so bili ti, ti fantje, da so bili tudi člani SKOJ-a. Pa čeprav so bili mlajši še od mene, no, eden je bil nekaj mesecev starejši, tudi tisti je bil. Tako da so mene, potem, ki je bil konc vojne, so me imeli na, na spisku SKOJ-ovcev. Savez komunista omladine Jugoslavije. Jugoslavije, ja, to, ja, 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 ja. No in, in tako smo potem še nekaj, nekaj mesecev živeli v Mojstrani, potem pa smo, smo šli nazaj na Jesenice. Smo dobili tam neko stanovanje. Ja. Nazadnje smo pristali v tako rekoč najlepši vili na, na Jesenicah, ki je bila, ki jo je zgradil nek, nek arhitekt za sebe, ko je gradil vse večje in najlepše bajte na Jesenicah, je to za sebe zgradil. No in tudi nesrečno, zgubil tisto stvar, zakvrtal menda, ne. No in nekdo, ki je kupil to bajto, v kateri smo mi bili useljeni, potem, potem ko je bila naša hiša ne, poškodovana, ne, je kupil tisto bajto in je nam je svoje stanovanje prepustil, tisto lepo stanovanje. Tako da sem jaz imel svojo sobo, kar je bilo zelo redko. In tam so moji gimnazajci, prijatelji. Vsak večer smo se tam bili, ne, imel tudi ne tako teraso pa tako naprej. Tako da je bilo to, sem bil pravno center te, te moje, družabni center. Zato, ker samo prostor, vse prostora ni bilo, na Jesenicah ni bilo prostora. Je bilo strašno pomankanje prostorov. In ste razpravljali o svetu, ja, o svobodi? Se, ja, seveda. Silno smo bili, ne, navdušeni. Moj najboljši prijatelj je bil sin župana, tudi partizan, en mes, eno leto je bil že v partizanih, ne, in bil tudi moj sošolec v gimnaziji, a ne, ta je bil vsak dan pri meni. Smo bili tudi blizu, zelo blizu stanovali. No in seveda smo bili silno navdušeni, da, da pripadamo neki generaciji, ki bo zgradila nov pravičen svet. Mislim, da je bilo to tako, tako pomembno. A ne. Jaz sem tudi zanimivo, da sem pri teh svojih letih ogromno bral in sem že do tistem času pravzaprav kar velik del tistega, kar je bilo pred vojno, prevedenega v slovenščino, sem jaz že kar velik tega, sem jaz prebral. A ne. In sem prebral ruske klasike. Ko sem bral Idiota, sem hotel biti idiot, seveda je bil to moj, moj vzornik. A ne. No, potem francoske pisatelje, ne. Angleže, angleške malo manj, ampak vseeno, jaz sem začel živeti za, za literaturo in sem tudi začel živeti za pesništvo. Eden najbolj znanih jeseniških pesnikov in tudi slavljenih, pa človek z položajem, ker je vodil jeseniški časopis, je bil Miha Klinar. To je bil tak proletarski pesnik, pa ni bil sta pesnik, je bil res dober pesnik. On me celo, ne vem, je to leta 47. odpeljal v Ljubljano na kongres mladih književnikov. Zazujem na to, da sem napisal ne vem kaj, nekaj malih nekaj pesmi, v katerih sploh ne vem, tudi ena se ni očuvala, nič ne vem, kaj sem pisal in kako sem pisal. Ampak sem bil na tistem kongresu mladih književnikov, ene tri dni smo imeli tisto, tisto zadevo. Ja, in je bilo kar nekaj znancev, ker je bil on tako znan, sem jaz pravzaprav padel kar v to druščino njegovih kar znanih literatov pravzaprav. Saša Vuga je enkrat rekel, vem, ko smo šli nekam na nokavo, pa me je tisa kelnerca, ki se mu je na kravato, me je občudovala, pa je rekel, a tega ne boste gledali, se tudi enega stavka ne zna lepo povedati. Je rekel Saša Vugo. To se pravi, da sem delal slepotiso, ne. Ja. No in, ja, nov svet, nov pravičen svet, ne, ki ga ni bilo še, ne, razen v Sovjetski zvezi, v tej oboževani, ne, in idealizirani dežele pravičnosti, ne, z velikim vodjom. Ja, a veste, in jaz sem v to tudi verjel. Mimo mene seveda, ker sem kazal vse znake enega komunističnega zagledanca, niso prišle vesti, da pobijajo ljudi. Nekdo pa meni upal to povedati, ker je lahko pomislil, da ga mešal na znanc.
A veste, tako da sem živel v nekem komunističnem vakumu, kjer sem dobival samo pozitivne, strani te bodoče družbe. V zlaganem svetu? Ja, v zlaganem svetu. Ampak takim, z visokimi cilji. Sem se počutil kot nekaj izvoljenega, tako nekoč, da pripadam neki generaciji, ki bo ustvarjala oziroma spreminjala sveta. Kdaj so se pa začele težave? Ja, pravzaprav na Jesenicah nisem imel težav. Tam sem zdaj, jaz sem bil verjetno, saj tako, mislim, da sem bil celo predsednik mladine. Ne vem, zakaj ne vem, da sem bil, ali res ni bil, ampak po mojem, da sem bil. Mladinske organizacije. Čeprav so bili tam ljudje, ki so bili partizani po eno leto, so bili moji sošolci. Pa menek sem bil tako kot skoraj najmanjši, ker sem bil šibke rasti, nekam suh sem bil in tako otroški, oni so bili pa že kar deci. Ja. Ampak jaz sem bil tako kot tisle verjetno, ne vem, jaz nisem nikoli usiljeval ali pa ne vem, da bi iz tega delal ne vem kakšne cirkuze. Tako da ne moram čisto dobro razumeti, zakaj sem bil jaz predsednik mladine. Mogoče tudi to, da so bilo prijatelja s tem županovim sinom. Ja, pa župan me je pa zelo rad. Je bil z vašega konca, pisal še Škrl in je bil komunist od leta 1929 in je na Jesenicah vodil kulturno društvo, delavsko in tam so igrali te dramska dela in on jih je režiral za tako levičarsko oziroma komunistično vsebino. Ja, tako da ta človek me je mogoče tudi malo protežiral, ne vem z eno besedo, kaj je bilo. Potem pa sem si naredil ugled, pa pri politikarjih, pri funkcionarjih jeseniških, s predavanji o novi ustavi. To je bil jeseniški sres, ki je segel nekje blizu Kranja, tam nekje je bila meja med, pa gor do Rateč, pa do Bohinja, to je bila velika stvar. In vsak večer je imel direktor gimnazije predavanja po teh vaseh o novi ustavi. In en dan pride pa pravi, me pokliče iz razreda, pa pravi Cenc, pravi, jaz danes imam te in te predavanja, ampak jaz danes ne morem. Tukaj imaš gradivo, pej domov pa se malo nauči, preberi, če pa ne boš vedel, prav pa ber. Prav zvečer boš šel v neko vas, prišli te bodo iskati za avtom. Ne, za avtom, ne. No in tako so mene mulca, še tega šibkega, nedoraslega bi rekel, ne. Sem se pojavil tam, ja čist, vsa vas je bila, kdo pa se je upal najeti, tako rekoč, če je to oblast sklicala, ne. In sem jim jaz, in je prišel mulček jih učiti o novi ustavi, ne. No, ampak preden sem šel, je oče rekel, ja, kaj pa delaš doma, men na rajmu. Jaz sem rekel, veš, tole bom delal danes. Je rekel, jaz imam pa ta staro jugoslovansko. Je rekel, pa malo uvod poglej, pravi, kje so razlike, pa malo primerjaj. In jaz res. No in naslednji dan mi pravi, me direktor kliče, pa pravi, ja, cent, kaj ste pa počel? Ne, sem se vstrašil, sem rekel, kaj pa sem naredil na hudiča, ne. Ja, prav, sem rekel, ja, kaj narobe. Prav, ma ne, sijajen ste bil, je rekel, pravi, da ste kar vi predaval naprej. In tako sem jaz, ne vem koliko časa, vsak večer so me prišli z avtom iskati in sem jaz po vseh predaval novo ustavo. No, in to je ustvarilo vtis, da sem jaz, kaj pa sem, tak posebnež, ki je sposoben, ne. Perspektiven kader. Ja, nekaj, ne. No, in tako so me potem, ko je bilo, ja. Potem je pa bila partijska celica, je bila učiteljska. In menda so bili samo trije ali štirje, jaz se več ne spomnim. Ne vem, če niso bili celo samo trije. In potem so verjetno na komiteju, da morajo pa dva dijaka zraven dati. In so mene pa tega županovega sina so dali noter v partijsko celico. Profesorsko so bila midva dijaka noter. Ne gre, ne. No in ko sem končal gimnazijo, leta 1949, so me poklicali na komite. Pa nisem jaz imel tam nobenih posebnih stikov s tem komitejem.
Ne vem, če sem bil dvakrat jaz tam gor. A ne? Pa ne, da bi jaz kaj hotel, pa v kakšen sestank ali kaj, jaz vem, kaj je bilo. Tako da, jaz nisem bil tako aktiven, da bi se moral, da se jaz tam silil v neko vodstvo, recimo. Se nisem imel teh ambicij, veste. Jaz nisem imel nobenih ambicij, da bi kaj bil, kakšno funkcijo imel, ampak vedno so mi jih obešali. To je pa zanimivo. Vedno ponovno, tudi še potem, sem že starc, pa so mi še kar funkcije obešali, ne res. No in so mi rekli, kaj bo šel pa študirati, pa sem rekel to, pa to bi, ne prav ti bo šel v Beograd na novinarsko in diplomatsko visoko šolo. Ja, ne, seveda. Kaj sem jaz videl? Najprej sem to videl, da bi šel lahko od doma, da me ne bo oče s svojimi strogimi očmi neprestano ugotavljal, ali se mu fant dobro obnaša, ali se mu ne. To sem najprej videl, da bo to svoboda. Ja, čeprav me ni, oče je bil zelo z menoj demokratičen, ampak sem vedel, če mu kaj ni bilo všeč, je gledal nam poseben način in jaz sem vedel, da je to ukor. Ne? No in tako, da sem ga smatral za neko moralno avtoriteto. Ne? Ja, to je bilo zanimivo. Pri mami nikoli nisem od tega čutil. Pri njem pa. Ja. Čeprav ni, on sam ni živel tako zelo. Veste, en poštar, no, pozneje ni bil ravno nosil okrog, ampak je bil noter delo, ki bi že malo starejši. Ne? Veste, je bila plača poštarja nižja, kot pa plača delavcev v železarni. Zato, ker je bila to služba državna, ki je bila stalna, se ni bilo treba nič bada v službo zgubu, razen če nisi naredil nekaj, en kakšen prekršek, ne? Zelo velik. A ne? In ta varnost, ne, to državna služba, je bila manj plačana kot pa delavci. Tako da bi jaz bil proletarec, a ne? Pravzaprav. Ampak moj oče je imel vedno imel denarja, koliko je kaj hotel. Švercov. Je znal? Ja. Švercov. Ne, zato je pa tudi imel take prijatelje, ne? Uh-huh. Ja. No in prvi razlog je bil svoboda, drugi razlog, da ste šli radi v Beograd, je bil pa kaj? Ja, malo mi je pa tudi imponiralo, ne? Da bom šel v novinarsko in diplomatsko visoko šolo. No in ko sem prišel potem, še to vmes je bilo pa. Vsako leto sem bil na delovnih akcijah. Avtocesta, železnica v Brčko Banoviči in tako dalje. Ampak čisto vsako leto. Samo zadnjo leto, 49. sem bil samo eno leto in to celo komandant jeseniško-kranjske brigade. Ne? Samo za en mesec smo jih dobili, niso več hodili. Ne, so se že naveličali, ne, vsa ta leta. Ne. In leta 49 je bilo že težko zbrati skupaj eno brigado, ne na jesenicah, celo v Kranju pa jesenicah, skupaj eno brigado. A ne, to je bilo. No, in še to smo jim obljubili, da bomo samo za en mesec šli. Čeprav so brigade, ne, delale dva meseca, ne, cele počitnice. Ne. No, in tako sem jaz, vse počitnice sem jaz bil po brigadah. Samo leta 49 sem bil en mesec, komandant, jeseniško-kranjske brigade, na avtocesti dol, Modrinč. No in sem prišel domov, so pa rekli, hvala bo, da z doma, prav zdaj šel pa s pionirji v Žavc, na goru, ne v Žavc, v Polzelo, prav na obiranje hmelja. In potem sem šel še to. No in tam sem se pa seznanil z takrat zelo znano pesnico, Metko Rajner, ki je imela takrat nekih 45 let mogoče, jaz sem jih imel 19. No in jaz sem s tistimi pionirji, sem rekel, bomo nekaj počeli in sem šel v šolo, če imajo kakšne note, ker tam je bil, v šoli smo bili v nekih razredih, smo ležali na slami pa tako naprej, ampak tam je bil en klavir. Jaz sem pa bih toliko znal, sem nekaj kakšne note, pa bomo kaj pela, ne, in tako sem je šel tam v šolo, v tisto upravni del in mi je ta Metka Rajner, taka dama je bila, ne, pesnica, že znana pesnica, morda takrat najboljša pesnica, za otroke predvsem. No in
sem videl eno veliko biblioteko, ne, jih sem začel brskati, je pa ona postala. In tako sem jaz k nej hodil potem čisto vsak dan. In se je tako celo razvil tako en tak erotičen odnos, čeprav ne seksualno, ampak nekaj, kar naj jo je vezalo, tako da smo se potem še dopisovala še dolgo časa. In tako sem jaz bil, še potem, ko je brigada odšla, sem jaz ostal, tako da je prišel telegram, da moram iti v Beograd, da moram prijeti domov, da bom šel v Beograd, da je. No, tako sem šel potem v Beograd, iz te akcije, kar direktno, tako rekoč, skoraj pionirske. No, in tem sem ugotovil, seveda, to so bili sami partijci, partijski komite šole, bili so pa več ali manj to oficirji, partizani, tudi tja do majorja so bili nekateri. No, in pa predvsem otroci in sorodniki partijskih vodstev posameznih republik. Sama znana imena tam so bili, ne. So bili otroci, pa sestre, pa tako naprej, teh funkcij, teh sekretarjev partijskih. No, in je bilo sicer, kar nekaj je bilo takih, ki so bili moji vrstniki morda, ampak v glavnem so bili pa starejši. No, in z Slovenije je zelo zanimivo to, da smo prišli trije direktno iz gimnazije. Ja, in smo celo prvo leto skupaj bili v eni sobi, nekje v enem študentskem, dokler nam niso bajto dali, eno novo bajto so nam naredili za to šolo in tam je bilo tudi, smo imeli sobe, ne. Ja. No, in tako je se to zgodilo, da sem jaz šel v Beograd malo z neko opremo, tako kot se je oče predstavljal nekdanjega bodočega diplomata, recimo. Ne. Uh-huh. Ko sem šel, mi je iz Avstrije pri Švercov, takrat, ne, ampak njemu pri Švercah ni bil noben problem, ne, mi je črno obleko z metuljčkom, pa tako naprej. Ne. Ne, pravi, to veš, pravi, se moraš pravočasno navaditi, tako kot se diplomati obnašajo. Ne. No, ampak tam je bilo takrat, ne, kje, proletarska moda, ne, kakšne obleke. Ne. Ne, bolj ko sem bil zmečkan, bolj sem bil podoben proletarcu. Ne. No, tako da jaz pa ne vem, mi je izgleda očitno imponiralo, ker jaz sem bil v knjigah zaljubljen v ta aristokratski svet, ki se je lepo obnašal, ki se je lepo oblačil, ki je umno govoril, ki je kulturno govoril. Ne, sem tudi jaz sam verjetno takrat nehal govoriti v dialektu, ampak sem verjetno poskušal govoriti tako, kot je knjižno, ne, oziroma pogovorno, pravilno. No, tako da se še danes pačim, kot pravi moj zec. Ne, ne govorim tako, kot govori okolica, ne, ampak nekoliko bolj zgloncano. Sveta čemirata. No, in tako sem se jaz začel pojavljati v Beogradu s tisto črno obleko, ker sem bil skoraj vsak večer sem bil ali v teatru ali na koncertu, ne, pa v operi, ne, pa na kakšni razstavi. V glavnem, mene je Beograd očaral glede tega. Ne. No, in seveda, ne, človek, ki je izgledal kot tujec, ne, pravzaprav, ne, je vzbujal pozornost. No, in potem, tako da so me kar naenkrat, me je vsa nekdanja buržoazija tudi poznala v Beogradu. In tako me je enkrat pritegnil nekdo, ki je bil v zadnji kraljevski vladi, je bil direktor urada za informiranje, dr. Radulović. No, in jaz sem postal tako rekoč njegov miljenc. Imel je hčerko, verjetno je upal, da se bom jaz morda, da bom njen partner, ta imela še tri prijateljice, ne, tudi zanimive, iz zanimivih buržoaznih familij. Ne, ena je bila iz teh znamenite beograjske trgovske, to ni bila trgovina, to je bil cel sistem. No, zdaj mi se težko spomni imena. Ne. No, potem seveda ena je bila hčerka oziroma nečakinja tega najbolj znanega
srbskega arhitekta, ki je bil po poreklu banatski Nemc, ampak je gradil v Beogradu recimo to največji hotel, ki je bil hotel Balkan, tam, ne, to je bil največji, najbolj razkošen in reprezentančen. Tam so tudi vsi tujci stanovali, ki so prihajali. No, in to v hiši, ki je on zgradil za sebe, ta hiša je bila zaščitena, ne, in tako dalje. No, in tam sem jaz bil, ne, torej skoraj, bah, najmanj enkrat ali pa dvakrat, v tej, tudi ta drugi hiši je, ne. No, in tam sem imel znamenitega sina, z velikim imenom. Na internetu, če zabeležite njegovo ime, Vitanović, ne, 700 je teh podatkov o njem notro, ne. No, in s tem so se tudi zelo zbližala in z sestro. Tako da sem jaz kar naenkrat tudi skoraj dnevno bil z ostanki nekdanje buržoazije in sem tudi z njimi potem hodil. To pa ni bilo dobro, ne? Ni bilo dobro. No, in k tem Raduloviču, ne, k tem nekdanjemu šefu, ne, vlade, torej informacijskega biroja, drugače bil pa diplomatije, v Parizu bil, diplomatski službi, a ne, je prihajal podpredsednik Rdečega križa, Svetovne organizacije Rdečega križa, ki je prihajal enkrat takole na nekaj mesecev v Jugoslavijo, ker je prišel za seznamom, kje so ti ljudje, ker naši emigrantje, ki so emigrirali, se sprašuje, kje so njihovi sorodniki, kje so njihovi starši, ki so ostali v Jugoslaviji, pa za njimi nobenega sledu. In je bil seveda, zelo je bil sigurno neljub gost. Je pa vedno ni šel v hotel, recimo, tako kot druge, ne, ampak je živel pri temu Raduloviču. Ne. In zvečer so mi s tem človekom hodhajala skupaj na koncerte, ne, se pojavljala. Ne. Ne. Veste, da smo vsak korak sledili, da je vedno nekdo za njim hodil, za takim znamenitim tujcem. Predsednica Svetovne organizacije Rdečega križa je bila Rooseveltova žena. Ne. On je bil pa podpredsednik, to se pravi predsednik za Evropo. In je brskal po skrivnih podatkih, ja. Kaj se je zgodilo po drugi svetovni vojni. Tako, neljubi gost je bil. No in seveda, potem pa mene je seveda tudi zanimala politika in sem hodil kar redno na univerzitetnem komiteju za celo univerzo. A ne. Je bil tam na Balkanski cesti ena cela hiša. In tam so prirejali razgovore na določene teme. In jaz sem zelo rad hodil tja. In sem tudi večkrat kaj rekel. No, in en dan je bil razgovor o Čopič, ta pisatelj, a ne, srbski. Branko Čopič. Ja, Branko Čopič, a ne, partizanski pisatelj, se je obregnil z nekim kritičnim članki ob neke posebne magazine, kot so jim rekli, v katerih je bila hrana, ne, in druge stvari za to vrh partije, ne, in države. Od tam so se ti, ker drugače je bilo leta 1949, že ni bilo več. V shod, ne, so že mejo postavili in so vse trgovske zveze z vzhodom propadle, z zahodom jih nismo imeli, ker to je bil kapitalizem, osovraženi, ne, ne, barabinski, ne. No, in tako da je ni bilo hrane, ne. Ni bilo hrane. Recimo, kaj jaz vem, te kulake, ki so verjetno v Banatu in na teh panonskem svetu večino teh, ne, živil pridelali, so ali so ušli, ne, pač če so bili banatski Nemci, so jih pobili, ne, če niso prej ušli, pa tako naprej. Tako da je z eno besedo v Jugoslaviji je bilo v tistih letih premalo hrane. Razen za prvorazredne. Razen za tiste, ne. No, in jaz se še zdaj spomnim, da so se en dan, eno nedeljo sprehajal z svakom, ja, svaki to, ne, če ima ženo, sestro tvojo nekdo, ne, to je svak potem, ne. Buhmanović Tempo, ena od najpomembnejših ljudi v centralnem biroju Črnogorca, ne, je
bil poročen z mojim tudi sošolcem. Ne? Dušan Kraljevič, kako mi je se zdaj prišlo. Čem pa hotel se enega bolj pametnega spomnit se pa nam. No in se sprehajava v nedeljo po Beogradu, pa prav zdaj grem pa k Vukmanovič tempu prav na kosilo. O, sem rekel, a res? Niko, veš kaj, je rekel. Niko, celo banane imajo, pa pomaranče. Ne, to tega sploh ni bilo. Ne. To smo videli pred vojno, ne, do leta 41. Ne, je bilo na kakšnem štantu. Ne. So bile banane, pa pomaranče. Pa tako. Sem rekel, res, ja, je rekel. Ko me čakam vsako nedeljo, da se pošteno najem. No in tako, recimo se je to dogajalo. No, in Čopič je udaril in jaz na tisti konferenci jaz važen, seveda. A ne, sem omenil, da tudi v Sovjetski zvezi je satira zelo dobra, da je dobrodošla. A ne, da to čisti, a ne, napake, ki se začnejo pojavljati. In da to ni tisto, kar je enakost vseh. A ne. Uh-huh. A ne. Da se tukaj kaže, da so nekateri privilegirani in da to ni prav. Da bi morali živeti v družbi, v kateri smo vsi enaki. A ne. Ne, in da Ilf pa Petrov v Sovjetski zvezi bi to sigurno kritizirala. Naslednji dan je pa maršal imel govor in je zelo okrcal tega pisatelja Branka Čopiča, ne, zaradi tega članka, ne, in tako dalje. Vi ste ga pa podprli, ne? Jaz pa podprlo, ne. No, ampak je bilo še kar nekaj, veste, je bilo teh stvari. Bom povedal še eno zanimivost. Ampak ne zato, ker sem jaz bil važen in pomemben in sem se ga dobro obnašal, ampak zato, ker se tiče Slovenije in pa veste, te avtohtone slovenske kulture. Kako pa se je pisal tist pedagog, ki je bil predstojnik pedagoške fakultete na Jesenicah, no se ni važno. To je bil avtoriteta, ne? Socialistična pedagogika. Ne? Vzgajati v socialističnem duhu, pa potem, če gledate na internetu sem brskal, pa sem to odkril, a ne, pozneje, potem najprej v socializmu, a ne, po sovjetskem vzoru, potem je bilo pa, ne vem katerega leta, ki je bilo samo upravljanje, je pa pisalo, da šole vzgajajo v duhu samopravnega socializma in tako dalje. Ne. To se pravi, da je ta šola je bila indoktrinirana. Ne. No in ko je ta predstojnik v Ljubljani za pedagogiko umrl, ni imel naslednika, noben ga ni vzgojil. Tako da so iskali drugega in se je prijavil nekdo, nek Ilija Mrmak, ki je bil pa moj sošolec v Beogradu in je bil oficir in je potem postal šef v generalštabu za izobraževanje vojakov. No in on je naredil neko posebno dizertacijo, izgleda doktorsko, kako opismenjevati vojake, tisti, ki pridejo v vojsko, pa niso pismeni. Ne. In zamislim, ta človek se je potem prijavil za šefa, za predstojnika katedre, pa ni znal ene besede slovensko. In je dobil. To se pravi, je bil v Ljubljani eden od zadnjih, tako rekoč, še v Jugoslaviji, ne, je bil še ta zadnji, predstojnik katedre za pedagogiko, ki ni znal nič slovensko. Ilija Mrmak. Ja. In ta človek, sem ga jaz to ponašal. Vsaka partijska konferenca se je začela z enimi tremi, štirimi stalnimi diskutanti, torej, ki so vedno se oglasili, vedno ta prvi in tudi seveda najbolj, a ne, zagovarjajo stališča. Ne. No in ta Mrmak ima en zelo visok glas. In on vedno, ko je dobil besedo, je vedno začel takole. Drugovi in drugarice, kao što drug Tito veli. Potem je pa nekaj citiral, ne, in je tisto razvil kot debato. Ampak vedno je začel z citatom Tita. No in jaz, vedno, ko je on se prijavil s mestom za moje okolce, sem se že začel, sem rekel,
In se, se to, to ni bilo simpatično. A ne, nekoga izsmejati, ki pravzaprav citira, ja seveda, Titove besede, ne, na njega se, a ne. No in tako da sem jaz mu kar nekaj grehov, a ne, verjetno bil opažen jih, no pa, pa še nekaj jih, ampak ki so morda manj pomembni, ampak mislim, da se je počas nabiralo, a ne. In kdaj se je nabralo potem dovolj? Ja, veš se, potem je bil še nek škandal, neki alkoholi so bili, pa sem bil jaz, jaz nisem pil. Ampak ker sem jim pomagal, da ne bi zmrzli, ker so razbili okna, sem jaz iz učilnice okna prinesel po noč, pa sem jih, ker so tam ležali, vsi pa zima je bila, ne, a ne, pri razbitih. Ne, sem jaz, no, in sem bil kriv, ne, da nisem prijavil policiji, da bi oni to uredili. Ne. No, in takrat so jih potem 24 se je počas začeli zapirati. A ne, od kakšnih, blizu 400 verjetno nas je bilo na štirih letnikih, a ne, te šole. A ne, no, najprej ene, dva, tri, potem pa kar, a ne, in na zadnje jih je bilo menda 24. Jaz sem bil med zadnjimi, ki so ga zaprli. Kako pa je to bilo? En večer so prišli, a ne. V Beogradu? V Beogradu, ja, v študentskem domu, a ne. Smo imeli posebno stavbo, ne. Mešan doma, ne. Ker so kolegice tu stanovali, tem. Je bil tak, zelo svobodno je bil se skupaj. No, ampak, en večer, še zdaj vem, me pride nekdo klicati, pa pravi spolje, v komiteju te kličejo, sem kar vedel, zakaj. Ker so tudi drugi so to tako doživeli. No, in sem prišel dol, so že imeli enega od tistih, ki je bil nekoč eno leto z menoj v sobi skupaj. Ne. En čuden fant, zanemarjen. No, in tistega so že imeli, bi tudi starejši. In še zdaj vem, da so mi povedali, da sem aretiran. No, in potem, ko so nas peljali, je vzadje sedel en urbot, mi to pa na vsakem stran, pa uspeli se pa dva. No, in on pravi, nimam več časa zdaj take neumnosti, da bom zdaj s policijo ali z milico imel praviti. Jaz vam je spit čez ne dva dni, tri dni. Prav, že pa tudi prav se razumem, če tega centra zaprete, ampak zakaj mene? Ne, tako. Pa je še on rekel, ja, zakaj pa je ta boljši od tebe? Je rekel mu celo, jaz sem bil posinečen. No, ampak naslednji dan potem so me pa poklicali na zaslišanje, ne. No, in so mi povedali, da me imajo za sovražnika te dežele, a ne, in da ne govorim o svojem sovražnem delovanju, a ne. Pravzaprav celo najprej so rekli, a veš, zakaj smo te zaprli? Ja, pa sem rekel, jaz sem rekel, ker se tudi moje prijatelje zaprli, a ne. Oba Slovenca, tista dva tudi gimnazijca, ne, sta bila že zaprta, ne. Sem rekel, pa verjetno se sprašujete, če jaz kaj vem o njihovem sovražnem delovanju, ne. Se ne vem, morda sem celo verjel, da sta kaj sovražno delovali, ne. Čeprav ne vem, če sem, ne, res verjel, ne. No, in z eno besedo, ne, je rekel, ti boš o svojem sovražnem delovanju govoril. No, in tako so potem tudi insistirali. Ves čas, v začetku so me vsak dan poklicali, govorili o svojem sovražnem delovanju, ker ni bilo nič, so me čez kakšnih 15 minut nazaj v celico poslali. A ne? In potem me niso vsak dan, a ne? Ampak so me na dva dni, pa na tri dni, pa na pet dni, a ne? Tako da sem se med tem bi rekel, medil, ne, ja. No in seveda v tem času sem se pa jaz to mojo celico in pa z načinom bivanja preiskovanca v enem od arestov, ker ti aresti, dva nista bila enaka, veste, po Jugoslaviji, ker so bili tudi eni že stari aresti, pravi aresti, eni so bili pa na novo ustanovljeni za te vse velike potrebe, ne, po prostoru zaporniškem. In pa še to, da je bil to čas tega pomankanja, ne, živil in tako dalje.
da izdajalce pač ne boš futro, ne, hrano, tako da je bilo hudo. In ti pogoji, veste, preiskovalnega resa so bili pa, mislim, tisto, kar so mene počas odvrnili od te humane družbe, ker sem bil ta družba sploh ni humana, ampak da je celo grozna, grozovitosti. Lejte, na tem mestu bova prvi del oddaje zaključila. Ja. In bova potem v drugem delu spregovorila o nadaljevanju vašega pripora, kako je bilo na Golem otoku in tudi potem, kako je bilo, ko ste prišli iz Golega otoka. Za tokrat hvala. Za snemanje, da ste nam omogočili snemanje oddaje, pa se zahvaljujem tudi občini Zagorje ob Savi, Borutu Goštetu, SP vodovodne in grevalne inštalacije, kozmetičnemu salonu Petra iz Lake in restauraciji Beceri Naš hram Kisovec. Pa srečno, do naslednjič.